Pausa do Bora Bora. Mi smo v drugem polčasu igrali popolnoma zgrešeno. Na osnovi prvega polčasa je bilo za pričakovati, da bomo tako nadaljevali z takim moštvenim duhom, ko nasprotnik tako rekoč ni bil nevaren, ko smo bili mi večkrat tudi pred tem, ko smo zadeli, ko smo imeli vodstvo 2-0, ko bi enostavno se človek želel, da bi tako nadaljevali v takem ritmu, v drugem polčasu pa smo igrali počasi, brez da bi si želeli napadati globino, brez da bi želeli igrati hitro in to je pripeljalo do tega, da se je nasprotnik dvignil. Napak je bilo veliko v predajah in Triglav je počasi videl, da se lahko nekaj naredi. Zadev po eni dolgi žogi prvič in jasno, da je potem dobil moralo. Mi pa kljub temu bi lahko izpeljali kakšno akcijo boljše. Bilo je dovolj priložnosti, da bi ogrozili njihova vrata, vendar to danes ni bilo tako in potem, če dobiš zadetek v zadnjih trenutkih igre,
to boli. Tako je. V prvem polčasu se je videlo, da so pri stvari, smo bili agresivni, dobili smo dosti duelo, v drugem polčasu več ni bilo tako, vse preveč duelo smo zgubili, vse preveč smo gestikulirali in zamujali in v podajah in v reakcijah v obrambi. Tako da je potem popolnoma jasno, da si v težavah. V zadnjih trenutkih tekme sem prepričan, da ležernosti več ni bilo, ker takrat gori in na našo nesrečo nismo uspeli kvalitetno žoge izbiti. Po njihovem prekinitvi je potem padel ta zadetek. Ja, sigurno da je težko. Prvi polčas smo imeli šanse, dvakrat zadeli. Bili boljši, vendar drugi polčas jednostavno drugi obraz. Samo smo čakali da se konča tekma in jednostavno nismo se zaslužili 3 točk. Tako da upam da se bomo popravili vsi kod kolektivi in u soboto pokazali se u boljšoj luči. 90 minut, ne 45. Ne, nismo. Ampak jednostavno podzavestno smo prišli. Ekipa Triglava nas ni stiskala, nabijala je dolge žoge, vendar nisu bili nevarni. Sami smo im ponudili šanse i oni su iskoristili i zasluženo osvojili točku. Sve kar bom rekao bo mogoče ispadlo slabo, ampak dajmo reći da Triglav, tako sam jaz vidio, sploh nije imao ambicije. Prvi gol sem jim podaril sam, pol na koncu so oni malo bili na letu, čeprav še vedno so nas čakali, niso imeli ambicije, ampak klasična situacija s odniškovim podaljškom, neka nabacojka, malo panika v naših vrstah in sve ste videli, ko je končalo. No, mislim, da smo mi še vedno kontrolirali tekmo, ampak kot je rekel dobro trener Polčasu, ni še konec tekme, treba zabiti še kašnega, nismo ga zabili. Nismo imeli niti neko bi rekao želje. Smo se zadovoljili iz 2-0, kot sem rekao Triglav, ni kazao nekih želj, neki so nabijali, ampak mislim, da smo sami danes zgubili točke. Jedina dobra stvar je, da ne bomo rabili zdaj cel teden razmišljati o tej tekmi. Najboljše bližnje rane, takoj zmago v soboto in drugega nam ne prestane.